Narasle vode grozijo. Več prijav za direktorje občinske uprave v Dolenjskih Toplicah. Maja Vtič 6, Eva Logar 27. Dober večer. Stanje v državi je zaradi vremenskih razmer še vedno kaotično. Sneg in narasli vodotoki v številnih krajih otežujejo promet, nekatere ceste so zaprte, promet ovirajo podrta drevesa, ponekod grozijo zemeljski plazovi. V jugovzhodni Sloveniji pa je najhuje zaradi narasle vode. Krka s svojimi pritoki namreč ves dan narašča in se v srednjem in spodnjem toku razliva na širšem območju od običajnega. Ogrožena je predvsem Kostanjevica na Krki. Prebivalci otoka še dobro pomnijo jesen 2010, saj odtlej vse skozi živijo v strahu pred poplavami, pravi lastnica tamkajšnjega lokala pri mostu Sonja Stanič. Njihova hiša je med prvimi na udaru narasle vode. Od takrat naprej imamo vsi travme. Prej je bila lahko voda, tako pa mi ni bilo nič. Zdaj, od takrat, ko je bila pa noter, pa ne samo jaz, vsi, ko smo imeli vode. Ko se ti v 3 zjutraj zbudiš v mokri posli, mama me je prišla. Na mesto nočno marca imaš tisto lojtrco, pa svečo, pa gumijaste škorne in tudi malo. Decembra lani je manjkalo le 10 cm in v hiši bi imeli vodo, dodaja Staničeva, ki s strahom spremlja gladino vode. Že zdaj jim namreč v kuhini teče po stenah. Tako da zdaj gremo pospravljati pač to še. Nimam okej. Da se bo ponovila zgodba iz leta 2010, se boji tudi bližnji sosed Staničeve. Podobanja, to v 11. do povdne bo tako, kot je zdaj, ne? Popolnanje bo že noter. 70 cm je bilo v hiši. Skrbi zaradi narasle krke ga pestijo vse leto, pravi. Kaže slabo, kaj si pa moraš? Grabljo žet pa nazaj rinet. Najvišji pretok krke pričakujemo nocoj, ko lahko preseže 350 kubičnih metrov na sekundo, kar že pomeni, da so lahko ogroženi objekti ob spodnjem toku. Te poplavne razmere ob spodnjem toku krke se bodo danes večer in pa jutri v noči na četrtek, torej 6 stopinj vale, ravno v tem času preko noči pričakujemo tudi na tem območju najvišje vodostaje te reke. No, ostale reke kot Kolpa in pa Sotla bodo pa ta čas že upadale. Polajnar opozarja, da se lahko stanje voda približa tistemu iz leta 2010, ko je Kostanjeviški otok popolnoma zalilo. Problem so vse te padavine više gor, ne? Od novega mesta pa naprej, pa vse kar dol prihaja, pa kaj bo naredila Sava. Tako so v Kostanjevici popoldne aktivirali vse razpoložljive gasilske enote za začetek 30. Začnemo s polnjenjem vreč, opozarjanje prebivalcev, potem bomo pa videli pač toliko dogajanja, sledili, kaj se bo dogajalo. Ne? A v poznih popoldanskih urah se je stanje, kljub temu, da je Krka še rahlo naraščala, k sreči umirjalo. V območni upravi za zaščito in reševanje pa občanom svetujejo, najvrednejše predmete umaknejo v višje prostore ter poskrbijo za zalogo pitne vode in hrane. V spodnjih prostorih je še priporočljivo odklopiti električno energijo in preveriti pritrjenost rezervoarjev s kurilnim oljem. Dogajanje na terenu bomo seveda spremljali še naprej. Iz Bele krajine se na dializo v Novo mesto 3-krat na teden vozi 22 bolnikov iz Črnomaljske in Metliške občine. Ker je pot, predvsem za tiste iz Starega trga in Vinice, zelo dolga in naporna, se jim je že pred leti porodila zamisel o dislocirani dializni enoti v Beli krajini. Zaenkrat zanjo še iščejo ustrezne prostore. Najprej so bili v igri prostori nekdanje lekarne v Črnomlju, v mestnem času pa so po besedah direktorice novomeške bolnišnice Mire Retel prišli do nove rešitve, ureditve dializnega centra v Črnomalskem domu starejših občanov. Po prvih pogovorih s predstavniki doma starejših občanov in ministrstva za delo je ta varianta izvedljiva, zato pripravljamo v tem trenutku investicijski program za to idejo. Marca bodo o tem razpravljali na seji sveta zavoda in če bo ta rešitev sprejemljiva, nadaljujejo projekt, poudarja Retljeva. V domu starejših je sicer po njenem približno toliko prostora kot v stari lekarni. Potrebujemo približno 360 kvadratnih metrov za namestitev 8 do 10 dializnih mest.
Bolnišnica bi brezplačno najela prostore v domu in bi plačevala zgolj tekoče vzdrževalne stroške. Ureditev teh prostorov bi, kot pravi Retljeva, stala precej manj od obnove stare lekarne, nekje do 400 tisoč evrov. Če se bo šlo po načrtih, naj bi nove prostore uredili do poletja oziroma jeseni. V Beli krajini so sicer veseli informacije, da naj bi dializni center v Črnomlju zaživel še letos. A kot vse kaže, bo potrebnih še veliko dogovarjanj. V Črnomaljskem domu starejših občanov namreč pravijo, da o najemu prostorov za potrebe dializnega centra in kakršnih koli stroških povezanih z najemom še ne morejo govoriti. Celotna zadeva je, kar se nas tiče, še vedno na nivoju določene ideje in pa dogovarjanj. Imamo pa mi jutri sestanek z vodstvom bolnice, kjer bomo mogoče lahko nekoliko bolj jasno definirali tudi te zadeve okrog stroškov. Res je, da v domu imajo prostor, se je število njihovih uporabnikov lani zelo zmanjšalo in trenutno razpolagajo z 10 prostimi posteljami, pravi Lekić Poljšakova. Kakor kažejo pa trendi in pa potrebe v občini Črnomelj, se pravi statistični podatki, demografski podatki, dom z sedanjo kapaciteto, se pravi okrog 190 postelj, presega povpraševanje po storitvah za uporabnike iz upravne enote Črnomelj. Črnomaljska županja pa je informacijo o odločitvi novomeške bolnišnice, da se dogovarjajo o prostorih za dializni center v domu starejših občanov in ne v nekdanji črnomaljski lekarni, kakor je bilo prvotno načrtovano, prejela šele nedavno in to le ustno. Odločitev seveda, ki bo dializni center, je stvar bolnišnice. Jaz moram povedati, da pripravljeno strani občine Črnomelj in strani občinskega sveta občine Črnomelj je bila v zelo, bom rekla, na visoki ravni, kajti bilo je tudi odločeno, da se da v brezplačen najem, kar mislim, da se to redko dogaja. Ko bo odločitev o tem, kje bo dializni center v Črnomlju dokončna, bodo iskali nove rešitve za stavbo nekdanje lekarne, ki sedaj sameva, pravi županja, sicer zadovoljna, da se belokranjcem ne bo treba več voziti na dializo v Novo mesto. Pločniki skozi naselja pomembno prispevajo k prometni varnosti za pešce, zato so si v vasi Župelevec krajani vrsto let prizadevali, da bi občina Brežice v načrt razvojnih programov uvrstila gradnjo pločnika. Zdaj se to uresničuje. Minule dni je sicer delo zaradi snega za krajši čas zastalo, vendar bo pločnik z javno razsvetljavo in avtobusnim postajališčem na obeh straneh ceste spomladi končan, pravi župan. Treba bi povedati, da gre za zelo zahtevno investicijo, kajti to gre za državno cesto, ki je precej visoka in pa seveda zato je tudi zelo nevarno bilo za pešce. Gre za 1000 metrov pločnika in pa vredno 460 tisoč evrov, ki je praktično v celoti financiran z občinskega proračuna. V obdobju naslednjih 2 let je v načrtu še pločnik od križišča za kapele do avto odpada na koncu vasi. V načrtu je bila tudi gradnja pločnika Trebe Šartičem, ki pa se je odmaknila za nedoločen čas. Gre za 600-metrski odsek državne ceste. Tu smo se že dogovarjali lani, bilo je dogovorjeno, da bi letos konec leta bilo možno začeti, da bi občina naredila pločnik, direkcija pa cesto, kajti ta cesta je zelo v slabem stanju. Žal so nam sporočili, da v letošnjem letu enostavno nimajo nobenih sredstev. Občina bo poskrbela, da bodo dokončani vsaj projekti, pravi župan. V občini Dolenjske Toplice bodo kmalo dobili novega direktorja občinske uprave, saj se v petek izteče rok za prijavo. Do zdaj so prejeli 7 prijav, pravi topliški župan Jože Muhič. V zadnjih nekaj letih je to že drugi razpis za direktorja občinske uprave, ki bo zamenjal trenutno VD direktorice občinske uprave Majdo Gazvoda. No, na srečo imamo kar veliko zanimanja za to delovno mesto. Prijavilo se je, mislim, da do tega trenutka 7 kandidatov. Med temi pa vsaj kolikor smo pri odprtih prijavah lahko videli so nekateri, ki zelo, zelo dobro izpolnjujejo pogoje. Vse prispele prijave bo komisija pregledala, ali ustrezajo razpisnim pogojem, kdo bo vodil občinsko upravo, pa bo na koncu v veliki meri odvisno od odločitve župana. Muhič pravi, da bo z vsemi opravil razgovor, po katerem bo še lažje ocenil, ali je kandidat primeren za delovno mesto. Bom pa povabil k
sodelovanju ali pa poprosil za mnenje o tistih, tistem možem izboru kandidatov, tudi direktorja sosednjih občinskih uprav. Z njimi sem se dogovoril in so pripravljeni mi svetovati. Jasno, po odločitev bo pa potem županova. Novi direktor, ki naj bi delo začel sredi maja, bo imel že na začetku polne roke dela. Med drugim ga čaka tudi manjša reorganizacija občinske uprave, pravi Muhič. Mislim, da odpuščati ne bo potrebno, so pa nekako narodno razdeljeni posli med referente. Tudi veliko bo moral razmišljati o turističnem informacijskem centru, ker mislim, da ni najdu dobre povezave z občani, s turističnim društvom. Topliški župan je ob tem še dodal, da vseh 7 kandidatov, ki so se javili na razpis, prihaja od drugod, nekateri celo z Štajerske in Primorske. Pred dijaki zadnjih letnikov je ena najpomembnejših odločitev v njihovem življenju. Kje nadaljevati svoje šolanje in kako izbrati pravo fakulteto? V pomoč jim je tudi infodan, kjer študentje iz prve roke podajo informacije bodočim kolegom. Na 3 novomeških gimnazijah, biotehniški, ekonomski in splošni, so dijaki zasuli študente s svojimi vprašanji. Pač jaz sem se tle odeležil, zato ker to je malo bolj spontano od navadnih informativnih dni, ne? Tle v bistvu pridejo sami študenti povedati, kako je dejansko na fakultetah. Predvsem to, da izbereš tist, kar te zanima, pa da se pravilno odločiš, ne vem. Zdaj, tle smo gledali fakulteta in inštitut za multimedije, pa pač prečljivo, ne, in tisti, ki si ne more prvošiti, ne vem, še vedno lahko, ne vem, kako drgam. Kakvi so sprejemci, koliko težko in gor prideti, koliko stane. Kaj hočemo narediti, se pravi, čim več faksov želimo pripeljati v novo mesto oziroma srednje šole, da pač s tem pomagamo vsem dijakom pač pri odločitvi glede kjer pač nadaljevanje svojega šolanja. Svoje izkušnje so dijakom predstavili študentje iz približno 20 fakultet. Ponovno me vprašajo, ali je fakulteta točka, katere smeri imamo, če sem zadovoljna z njo in ali imam dosti podlage za naprej. Zanima jih predvsem zadeve, kot so kakšne omejitve, pač za vpis na faks, zanima jih težavnost samega faksa, kako potekajo izpiti, take različne zadeve. Ja, mene, ker sem na pravni fakulteti, vedno vprašajo, če je res tako težko. Če je res nemogoče rimsko pravo narediti in koliko se je treba učiti. No? To jih pri meni najbolj zanima, ker drugo meni si da kar nekako vejo, pač občutek imaš, kaj boš tem lahko počel. Kmalu bo na sporedu tudi informativni dan fakultet, kjer si bodo bodoči študenti lahko gledali hrame znanja iz prve roke. Današnje jutro se je za naše športnike začelo odlično, saj je Tina Maze postala olimpijska prvakinja v smuku. Blizu medalje pa je bila sinoči tudi Mirenčanka Maja Vtič, ki je v skokih osvojila 6. mesto. Ženski skoki v Sočiju so bili sploh prvič na sporedu olimpijskih iger, na Vtičevo pa so ponosni tudi namerni. Se pravim, da punca je v redu skočila, sam škoda, ko so jo sodniki tako slabo ocenili, mislim. Sodniki pač imajo velik vpliv na teh malih skakalnicah, žal. Pa ja, v redu malo sodniki, pač niso pravično se mi zdi ocenili, ampak vse bo, no, bo pa naslednjič boljš, ne? Bile so vse dobre. Vtičeva, prvi skok zelo lep, drugi skok tudi lep, se je ukarali sodniki, tretji skok pa spet točke, ne? Čeprav sta iz domačega smučarskega društva na olimpijskih igrah nastopili kar 2 domačinki, poleg Vtičeve še Eva Logar, ki je osvojila 27. mesto, pa organiziranega ogleda tekme namerni niso imeli, bodo pa zato pripravili za tekmovalki sprejem. Sprejem bo jutri v Zabrdju ob 17. uri. Vabimo seveda vse ljubitelje športa, vse tiste, ki želijo se srečati z Majo. Vtičeva je sicer na tekmi obakrat skočila 100 metrov in pol, v posamezni seriji pa je dosegla 2. oziroma 3. daljavo. Za konec še vest, da je mestna občina Novo mesto danes na novomeško območno upravo za javna plačila podala izjavom, na podlagi katere je območni upravi za javna plačila dovolila, da v njeno breme v celoti poplača prejete sklepe o izvršbi upnika Protekt Dolenska in se s tem izognila rubežu. Mestna občina Novo mesto bo za zneske, gre za okrog 170 tisoč evrov, ki jih je danes uprava za javna plačila Novo mesto nakazala upniku Protekt Dolenska, razširila obstoječi tožbeni zahtevek in zahtevala njihovo vračilo v celoti. Želimo vam lep večer in nasvidenje.